Studio je na oddelku za odrasle novomeške knjižnice. Je ena velika pridobitev z dobrim sodelovanjem med našim društvom in pa knjižnico Mirana Jarca, pa upam, da bodo res naši člani začeli koristiti te kapacitete, ki bodo tukaj na razpolago. S tem bomo lahko obogatili ponudbo predvsem za uporabnike, ki so slepi in slabovidni, tako da bojo lahko si izposojali knjige, katere želijo oni, da jih imajo, ne pa samo naprimer, ko drugi studiji snemajo pač, kar oni želijo. V društvu je sicer vedno več članov, ki se zanimajo za zvočne knjige. Vsekakor, zato ker stremimo tudi temu, da jih čim več vključimo v knjižnico, da prebirajo leposlovja. Mi smo se že povezali z društvom slepih in slabovidnih, tako da že z njimi sodelujemo. Takoj, ko bo v pogonu oziroma da bo začelo se snemati, bomo z njimi naprej dogovarjali, katere knjige bi želeli. Sicer pa je novomeška knjižnica prva splošna knjižnica v Sloveniji s tovrstnim snemalnim studijem. Sicer obstajajo snemalni studiji, ki jih imajo posamezna društva, vendar v tem smislu res javnega dostopa do tega. In kar se mi zdi zelo pomembno je to, da resnično bodo lahko slepi in slabovidni sami predlagali, zaprosili, da se določeni ali študijski materiali ali leposlovna dela posnamejo. To je način, da vidijo tudi slepi, dodaja Dular.